Kam je izginil sneg? Sneg je že več dni ustrajal na pobočju gričev. Otroci so se sankali, kepali in smučali. Zeblo jih je v prste, a tega sploh niso opazili. Zimi so se smejali v brki in vriskali od veselja. Miha je pravkar dokončal sneženega moža. Na glavo mu je poveznil lonec in mu okrog vratu zavezal šal. Na mesto nosu mu je zataknil korenček. Velike rdeče gumbe pa je razporedil v nasmejana usta. Potem je sneženi mož dobil še dva modra gumba za oči, namesto metle pa star prenosni telefon. Če se boš dolgočasil, me pa kar pokliči, mu je naročil Miha. Potem se je pridružil prijateljem, ki so se kepali. V sneženem kraljestvu, visoko nad puhastimi oblaki, pa je snežena kraljica, ki je imela zimo pod strogim nadzorom, opazovala, kaj se dogaja na zemlji. Ves dan je kukala skozi okno svoje snežene palače in spremljala, ali so zimo vsi zadovoljni. Enkratno, je rekla. Otroci so videti srečni. Šele ko se zvečeri, pospravljajo sani in smuči. Potem odidejo v svoje hiše in smuknejo v tople odeje. Toda zakaj po noči, razen sneženega moža, ki se spogleduje z luno in zvezdami, ni nikogar več zunaj? Se je spraševala. Škoda, res škoda, si je mislila. Že se je hotela odpraviti k počitku, ko jo je nenadoma prešinilo. Morda pa je zdaj čas, da se tudi sama malo pozabavam, je rekla. Otroci spijo in ne bodo tekali za menoj in me cukali za lase. Dajmo, zabavajmo se, je rekla oblakom, vetru, luni in zvezdam. Prav rad, se je nad njenim predlogom takoj navdušil veter. Ali naj natrosimo še malo snega? So spraševali oblaki. Dovolj ga je, je vzkliknila snežena kraljica. Ne izgubljajmo časa, zabavajmo se. In se je smučmi spustila po pobočju hriba. Veter je pihal v hrbet, da je bila hitra kot strela. Juhuhu, juhuhu, je vriskala od veselja. Tik za njo je zvezda repatica pridrvela na saneh. Hitreje, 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 je priganjala sani. In ko se je ob vznožju hriba ustavila, je luna na hribu navzgor pomagala vleči sani. Zvezde so se kepale in iskrivo poskakovale. Oblaki so se tako smejali, da so njihove solze veselja pršile na vse strani. Na to je nekdo predlagal. Naredimo sneženega otroka! In so se hitro lotili dela. Veter je polovil snežinke, ki so jih natrosili oblaki, ko so se na ukaz snežene kraljice prenehali smejati. Na glavo mu dajmo kapo! Je predlagala luna. Tudi šal mu zavežimo okrog vratu, se je domislila snežena kraljica. Potem je sneženi otrok dobil še nekaj jagod za nasmejana usta, po dve koruzni zrni za oči in nazadnje so mu podarili še ledeno sprehajalno palico in tako so se zabavali pozno v noč. Kmalu se bo zdanilo, je nenadoma rekla snežena kraljica. Vrniti se moram! Lahko noč vsem, je zaklicala in pohitela nazaj v svoje sneženo kraljestvo. Tudi zvezde so se odpravile k počitku, veter se nekam skril, sneženi mož in prelepi sneženi otrok pa sta se potopila v ledeno mrzle sanje. Nočne zabave je bilo konec. Toda eden izmed oblačkov ni mogel spati. Ob misli na preživeto noč se je glasno zasmejal in potem še enkrat in še enkrat, dokler se niso smejali prav vsi oblaki. Solze veselja so tekle na vse strani, snežna odeja pa se počasi spreminjala v luže in lužice in v eno izmed teh sta se skrila tudi sneženi mož in prelepi sneženi otrok.
Ko so zjutraj otroci poskakali s toplih postelj in pokukali v mrzlo jutro, so presenečeno obstali. Kje je sneženi mož? Kam je izginil sneg? So zrli v nebo in spraševali oblake. Toda oblaki jim niso odgovorili. Glasno so se smejali, saj jim snežena kraljica, ki je zaradi nočnih pragoli še vedno spala, ni ukazala, kaj naj počnejo. In tako se je zgodilo in se še vedno rado zgodi. Snežena kraljica včasih dolgo spi, pa otroci vse lepo trpežljivo čakajo, da se prebudi. Potem bo oblakom spet naročila, naj natrosijo toliko snežink, da bo lahko skozi okno svoje palače opazovala, kako delajo sneženega moža, valijo kepe, vriskajo in se veselijo.